Zakaj vam je knjiga Okusi Ljubljane, ki je ravno kar izšla, in pa projekt z istim naslovom tako všeč in tako dragocen? Zdaj, da bi rekel za svojo lastno knjigo, da mi je všeč, bi to kdo narobe razumel. Mislim, da je treba reči, zakaj je ta knjiga pomembna. Ta knjiga je pomembna predvsem za Ljubljano, za njene prebivalce, da se bodo zavedali, da so dedičine bogate prehranske dediščine. Drugič je pomembna za vse tiste, ki v Ljubljani skrbijo za kulinarično ponudbo, da se bodo zavedali, da je treba tudi sodobno kulinarično ponudbo graditi z razpoznavnimi jedmi. In tretjič je ta knjiga, ki bo prevedena tudi v angleščino, pomembna za vsakega, ki pride od drugot v Ljubljano, da njeno posebnost, različnost in drugačnost spoznava tudi skozi jedi na krožnikih. In kaj je značilno za okuse Ljubljane? Za okuse Ljubljane seveda je značilno veliko stvari. Predvsem celotna podoba teh okusov temelji na izrazitem geografskem položaju, ki ga ima Ljubljana skozi stoletja zgodovinskega razvoja, se pravi, je stičišče različnih vplivov, tako iz Mediterana, kot recimo iz Srednje Evrope, ki so se seveda tukaj skozi ta zgodovinski razvoj ustrezno, ko bi temu rekel, pregnetli in so prebivalci mesta ustvarjali neke specifične jedi, značilne za posamezna zgodovinska obdobja. So se Ljubljančani zdravo prehranjevali? Ljubljančani so se predvsem zelo nezdravo prehranjevali glede na količine, ne pa toliko glede na kakovost jedi. Se pravi, so številni kronisti iz preteklih zgodovinskih obdobij, bodisi da je bil to Valvazor, bodisi da je bil to ljubljanski zdravnik Vidmajer, pisali, da Ljubljančane ne pomori meč, ampak čezmerna požrešnost. In tudi ljubljanski mestni svet je moral v 16. stoletju sprejeti odlok, po katerem se je smelo samo določeno število jedi postreči na kakšnih velikih prireditvah, na gostijah in tako naprej. Se pravi, čezmerno uživanje hrane ne moramo pa reči, da je bila ta hrana zdravju škodljiva. Škodljive so bile količine. Katere ljubljanske jedi se bodo s tem projektom obudile in ponovno prišle na jedilnik? Jaz upam, da vse, se jih je več kot 20 v tem naboru. Jih lahko nekaj naštejeva? Zdaj seveda naštejem lahko nekaj najbolj značilnih. Ljubljanske skutne palačinke, ljubljanski štrukelj, potem seveda pražen krompir, hopel popel in druge. Skratka, predvsem je treba ob teh jedeh povedati, da ponujajo današnjim sodobnim gostilcem odlično izhodišče za njihovo sodobno interpretacijo. Se pravi, zelo zgrešeno bi bilo, če bi zdaj iz teh jedi delali neko kopijo zgodovine. Te jedi so tako prehransko in kulinarično interesantne, lepše rečeno zanimive za sodobnost, da nam omogočajo številne kombinacije, sestave in številne nadgradnje tudi. Koliko lokalov bo kuhalo te ljubljanske jedi? Na delavnici, ki jo je Zavod za turizem Ljubljana organiziral, je bilo prisotnih, mislim, da okrog 60 gostincev, kar je fenomenalna številka in vsi so se že odzvali seveda, da bodo tudi na svoje jedilnike vnesli eno, dve ali več jedi. Zavod za turizem Ljubljana je poskrbel tudi za to, da bodo imeli v jedilnih listih posebno stran, ki bo enotno oblikovana, tako da bo vsak prebivalec Ljubljane ali pa nekdo kot turist, ki pride v mesto, takoj videl, da gre za značilno ljubljansko ponudbo. Bo pa v kratkem tudi širša predstavitev okusov Ljubljane, ne? 26. junija ob 6. uri popoldne bo v Stari Ljubljani velika predstavitev okusov Ljubljane s programom, z jedmi in tako naprej. Hvala lepa. Hvala tudi vam.